Jaz sem palček, med koreninami živim, se po gozdu rad podim in srečo lovim. Jaz sem palček, samo v oči pogledam ti in izvem za vse, kar ti po glavi roji. Sedemkrat sem močnejši kot ti, hiter sem in vedno nasmejanih lic. Jaz sem palček, sem najstarejši tot okrog in za vsako bolj si lek dobim iz zalog. Jaz sem palček, zelo sem majhen in preprost, če pa rad bi me spoznal, boš moral v gost. Se sovražnikov izogibam, norih kratev se ogibam in za družbo imam lisjaka, ki prav rad s menoj koraka. Pazi na mene pohodiš, ko po gozdu našem blodiš in nikar ne luparije po glavi ne norijo. Vem, sedemkrat sem močnejši kot ti, hiter sem in vedno nasmejanih lic. Hladna kopel v ribniku. Pozdravljeni, prijatelji. Danes bom povedal nekaj o obrti. Začel bom z lončarstvom. Vidite, to je naša delavnica. V njej izdelujemo iz gline vse potrebno posodo. To je vreteno, ki ga poganjamo z nogami. Na njem zvrtimo se mogoče posode, krožnike, lonce, kozarce, skodelice, čajnike. No, tem dodamo še ročaje in vse, kar sodi zraven. To pa je nekaj, česar ne prepoznam. Seveda, to bo... Ta model lažje spoznam. Tako, sem odličen oblikovalec. Kar za mano, prosim. Pred pečenjem vso lončarijo krasimo, dokler je glina še vlažna in mehka. Zato uporabljamo lesene modelčke in vse, kar moramo storiti, je, da jih odtisnemo v glino. Navadno pijemo iz čaš, ki so narejene z jelenovih rogov, toda lončene sklenice tudi kar dobro služijo. Ampak, Davi, kako si mogel piti iz tega? Sej vendar še ni pečeno. Nehaj že enkrat, Vil. Pojdi po svečo in pokaži pot k izhodu, no. Ne jezi se, no, še gremo. Ni boljšega kot smeha. Seveda, vidimo prav, smeh je nekaj čudovitega. Mi palčki imamo od smeha okoli oči vse polno majhnih gubic, samo da Vil ne pozna prave mere in ne zna nehati. In je še predvsem mlad palček, šele 105 let ima. Svečka za Davida že teče. Svečka? Dragi, prižgi to svečo. Prosim te. Takoj. Za razsvetljavo v naših hišah in podzemnih hodnikih uporabljamo sveče in svetilke na olje. Sveče seveda delamo iz čebeljega voska. Jasno. Opa!
Vil, kaj pa ti je, Vil? Podrsnilo mi je. No, stani, no gremo naprej. David. Nekaj me zanima, David. Kaj pa? Rad bi nekaj svedel, zakaj delajo sveče samo, če sije sonce. Ja, če sije sonce. Čisto preprosto. Vročina, ki oddaja sonce, zmehča vosek in tale očala te zaščitijo pred sončnimi žarki. Razumem. O, kako prisrčno izgleda z njimi na nosu. Hvala ti za tvoje spremstvo. In pazi, da spet ne spodrsneš, Vil. Spodrsne? Spodrsne meni? Meni nikoli ne zdrsne. Dobar dan, čebela. Kako si kaj? No, ta čebela skupaj s svojimi sestrami, delavkami, proizvaja vosek za sveče. Najprej obrnemo čebeli pa na robe, vzamemo ven staro satje in ga potem položimo v kovinasto posodo. Vse to pokrijemo z dvojno stekleno ploščo, ki prepušča sonce. Tako se toplota zbira in topi vosek. Tale cevka je pomemben del naprave. Skoznjo teče vosek v modele, ki imajo v sredini pripravljen sten. Zdaj lahko že vzamem ven. No in ko se sveča strdi, jo vzamemo iz modela. Za žganje lončarije uporabljamo takele peči. O, pozdravljen, David. Kako si kaj, Henrik? David! David! Tvoja zdravniška torba. Liza me je prosila, da ti jo prinesem. Zakaj pa ne uporabim? Za srnjaka, zapletel se je v žico, zadušil se bo. Najprej mi povej, kje je. Ni daleč od tod, na južnem koncu gozda. Poklical bom švista, tako da bova hitreje tam. Ja, pokliči ga še enkrat, najbrž te ni slišal. Ne more biti daleč, moral bi me slišati. Misliš, da se mu je kaj zgodilo? Upam, da ne. A kaj pa zdaj, kaj ne storiva? Najprej poiščiva švista, mogoče se mu res kaj zgodilo. Potem bova pomagala ubogemu srnjaku. Živijo, Henrik! Zdravo. Pred kratkim je šel tu mimo. Tam je. Kaj se je zgodilo, švist? Mislim, da je zelo bolan. Ne pogledam. O bogi, švist, to so znamenja za strupitve. Odpri mu usta, prosim. Dobro. A točno to, kar sem si mislil. Ostanki podganjega repa. Aha, že spet ena od neumnosti, ki jih počnejo troli. Zastrupije podgano z močnim strupom iz stisnjenega soka in žival, ki poje podgano, se potem zastrupi z njo. Prepričan sem, da se ne motim, to je trolekovo delo. Ja, Miha, brez dvoma je bil on. Toda tokrat se v njegove hudobije ne bodo posrečile. Imam proti strup v svoji torbi. V trenutku boš zdrav. Okus je grenak, pomaga pa takoj. O, ti nepazljivi lisjak. Kmalu boš spet skakal okoli. Vse gre kot po maslu. Misliš, da naj bo lahko odnesel do srnjaka? Upam, da bo. Si dovolj močen, da naj lahko nosiš? Greva. Na jug! David, smo že tukaj, poglej, tam je. Mirno.
Ah, ja. Že spet ta strašna bodeča žica, ki jo ljudje uporabljajo za ograde. No, poglejmo. Primi to. Zelo Da dobro. bom lahko prerezal žice, moraš držati stran od vratu s tem kavljem. S tem kavljem, naj, v redu, že v redu, že v redu, že v redu. Dobro, Miha, dobro. V veliko pomoč si mi. Tako, spet si svoboden, prijatelj Srnak. Samo še zadnji poseg. In kaj bo zdaj? Zdaj ga bo namazal s tem azilom, ki lajša bolečino in sprošča mišice. No, tako, prijatelj, vstani! No, poskušaj hoditi. Da, naprej, tako. Kako se počutiš? Potepetaci, nasvidenje! Končala sva, Miha. Spremila te bova domov. Ja. Prišli smo. Hvala ti, David. Upam, da bo moja žena verjela tej zgodbi. Prosim? Ker že tako pozno bi si lahko mislila, da sem šel ven na zabavo s prijatelji in bi me utegnila skrajšati za glavo. Pozdravljen, Miha. Hvala za pomoč. Verjemi, David, z veseljem sem ti pomagal. Hvala. Švist, zdaj pa domov. Zicvajc. A ne, še preden se vrneva, greva prestrašiti troleka. Prosil bom Taja, kralja škratov, za pomoč. Tam je vhod v njegovo kraljestvo. Kar naprej, Švist. No, ta bleščeča svetloba prihaja iz prestolne dvorane. Počakaj me tukaj. Kaj želiš, Dan? Prišel sem na pogovor s kraljem, najavi me, prosim. Takoj. David bi vas rad obiskal čas. Torej potrebuješ mojo pomoč, a? Saj že veste, po kaj sem prišel? Seveda, David, in z veseljem ti bom pomagal. Po pravici povedano, ne vem, kako bi se vam zahvalil, vaše veličanstvo. Soj, poišči svoje prijatelje. To kažete. No, in kakšen načrt ste skovali, veličanstvo? Ti, David, poskrbi, da pripelješ troleka k jezeru. Tam bo dobil, kar si je zaslužil. Torej, jaz ga samo zvabim k jezeru. Res je, David. Moji škratje pa bodo poskrbeli za drugo. Veličanstvo, hvala vam. Vedel sem, da se lahko vedno zanesem na vas. Vi ste pravi prijatelj. Seveda. Ampak, David, nisi ti treba zahvaljevati. In zdaj lahko greš. Pozdravljaj, David. In vso srečo. Tudi vam, veličanstvo. Upam, da vas kmalu spet vidim. Nasvidenje po zmagi. Nasvidenje. Ta razbojnik ne more biti daleč. Ustavi se, Švist. Slišim nerode. Samo dva sta, Pok in Trolek. Pazi, Švist, spraviti morava ta dva smrduha do tja.
Švist pušča za sabo smrdljivo sled. In kako bo kralj Taja kaznoval trole? Upam, da škratje ne bodo prepozni. Jaz se bom skril za tistole skalo. In ti, Švist, boš legel na tla. Bodi popolnoma miren. Delaj se, kot da si mrtev, razumeš? Psst, ne premikaj se, ostani popolnoma tiho. Vidiš, tisti, ki poje našo podgano, mora piti vodo in Švist jo mora piti. Zato je tamle, blizu jezera. Vedel sem. Dober tek, Bog. Veličastno. Ko bo prišel David po Švista, ga bova ujela. Čaj bo najboljši. Svižet sedijo sline. Meni tudi, ja. Pojedla ga bova, ti pa jaz. Piko in pokus sploh ne bova povedala. Sem, kaj tukaj so, sem. Tukaj imamo oba. Ti in tam, pomagajte mi. Kako to do Daviča ni prišel? Trolek, naj ne večerje beži stran. Gre in gre, jaz pa nočem, da gre. Pomagaj, utapljam se. Pomagaj, utapljam. Za pomoč! Pridite in ga rešite. David, vem, da je to tvoja vas. Ugledni gospod Pot, vam lahko s čim pomagamo? Ja, rešite troleka. V redu, ampak ti boš tisti, ki ga bo šel rešiti. Pojdi že. Spravite me na suho, prosim. Pomoč. Utapljam se. Ne razumem, zakaj se trolek smeje? Kaj sploh počneta? Pa ne da se utapljata.
že ven ta gnusna voda hitro. Dosti je bilo, prijatelji škratje. Trolek in Pok sta že dobila svoje. Pustimo jo zdaj. Hvala, vrnite se k svojemu kralju. Trolek! Trolek boli! Trolek in Pok, izginite tukaj, preden si premislim. Mama mu se pokazal. Boli, pusti me, Trolek. Kar pojedite, nasvidenje in hvala za pomoč. Pozdravljeni. Tudi vam lahko noč. In zlit svajc. Šenčavi Martin je raznesel novico, da je David hudo bolan in da bo njegovo mesto prevzel nečak Jonatan. Jonatan pa ni ravno prepričan, da si želi postati zdravnik kot njegov stric. Je David res tako zelo bolan, da ne more pomagati drugim?